V okolici mesta Banjul-sur-Mer se nahaja najstarejši francoski morski rezervat na območju Sredozemskega morja, ki letos praznuje že 50 let. Gre za več kilometrov dolgo območje, kjer je plavanje, potapljanje in lovljenje rib omejeno. Tu varujemo vso biotsko raznovrstnost. Na tem območju živi okoli 1200 živalskih vrst in skoraj 500 rastlin. Potem so tu še glavne vrste, kot je rdeča korala, predvsem pa kirnja, ki je simbol našega rezervata. Zato si močno prizadevamo, da bi jo zaščitili. Omenjena vrsta, ki je ključnega pomena za biotsko raznovrstnost, saj je na vrhu prehranjevalne verige, je v 60-ih letih prejšnjega stoletja zaradi turizma in pretiranega ribolova skoraj povsem izginila. S pomočjo morskega rezervata, ki je bil razglašen za zaščiteno območje, pa si je populacija v preteklih letih znova nekoliko opomogla. To je imelo pozitiven vpliv tudi na lokacije, ki so oddaljene več 100 kilometrov. V grobem lahko rečemo, da smo pred letom 2000 tu imeli okoli 50 rib, zdaj pa jih imamo že okoli 700, kar predstavlja znatno povečanje, ki bo vplivalo na razmnoževanje in koristilo rezervatu. Človeške dejavnosti so strogo prepovedane le v manjšem, približno 65 hektarjev velikem delu rezervata. Na ostalih območjih, ki obsega okoli 600 hektarjev, pa so omejitve manj stroge. Ladje lahko ta del obale prečkajo s hitrostjo, ki ne sme presegati 15 km na uro, saj se tako izognejo hrupu, ki ribe zlasti v obdobju razmnoževanja lahko vznemiri. Pomembno je, da ljudem pokažemo to morsko okolje, kaj lahko storimo in kaj vse lahko vidimo, če ga ohranimo. Zdi se mi, da je to bolje kot katerekoli oceanografski muzej. Mislim, da je morski rezervat veliko bolj smislen. Lahko stopiš van, živiš z njim in se dotikaš z zakonicami prstov. Zaščiteno območje, ki ga je Mednarodna zveza za ohranjanje narave uvrstila na zeleni seznam, se bo kmalu povečalo. Čez dve leti bo tako predvidoma obsegalo že okoli 1250 hektarjev.